Kako gledam? Super, kaj si bil dobro, nemaš še spodno majico? Ja, danes sem tudi dal bož volne, stari, ker sem vzel 3 tamele. Svend je lep, barve. V redu je. Kaj je? Koliko časa še imel sem imel? Dolg ne. Peno, stari. Ti nisem njegov telefonsko? Ej, stari, a boš res? Peno. Numer 1. Iz ljubljanskega studia 136, to so Mestine vesti. Z nami sem Žiga Žnidaršič. Zmago Jelinčič je predstavil svojo novo knjigo Slovenska grb in zastava. Uvod zanjo sta napisala tudi Milan Zver in France Cukjati, oba vidna člana Slovenske demokratske stranke. Moram reči, da so me vsi trije uvodi presenetili, to pozitivno presenetili, kajti pričakoval sem kaj bolj suhoparnega, dobil sem pa eno zelo, zelo tako močno, z nacionalnimi čustvi nabite traktate o knjigi. Milan Zver je dejal, da pri tem ne gre za strankarsko podporo, saj da sta Jelinčičem pravzaprav strankarska nasprotnika. Vam jasno, kaj to pomeni? Nasprotnika ste. Če mi razrečala, bi šla v lase in bi se razfukala in bi rekla, pičkani Mano Jelinčič, da na gonzo zekel. To pomeni nasprotnik, jasno? Tako se je šolski minister zavrnil na magovanje o tem, da je bila SNS v tem mandatu pravzaprav podporna stranka koaliciji. In to je tisto, kar naj z avtorjem te knjige izjemno povezuje, to je neomajna vera, ljubezen do domovine. Utegne pa Jelinčičeva domoljubna knjiga postati tudi čtivo slovenskih šolarjev. Nekako tako kot pastirci. Samo da so pastirci zgodba o mulcih, ki čuvajo krave, to je pa zgodba o Jelinčiču, ki na parkirišču čuva avtomobile. In pol dela avtoradija, če furjam. Jaz bom si močno prizadeval, da bodo ta spoznanja, ki so v tej knjigi prišla do glav učencev in dijakov na tak ali drugačen način. Zato, ker jih potrebujem, pa ne samo učenci in dijaki, ampak ves slovenski narod, slovenska javnost. Ma kaj oni znali, jaz bom znam Jelinčiča že leta. Videla sem skupaj z Jelinčičem hodila, ki je imela opera Baletni podmladek, 74. leta. Ti si bil baletnik, kaj? Skupaj z Jelinčičem, on me je nagovoril, da grem. Poslušaj. In enkrat mu je ukradel en čefur maletne copate. Jelinčiču se je dolgo zmešal stari, da je šel svojega snarga na žica za denar, da je kupil 2 gajbe pera za hokejsko moštvo od Olimpije. In smo šli v Kosezi, da bomo vse razfukali, stari, smo šli, razumemo, s palcami, štangami, hokejskimi palcami na čefurje. Pridemo, kaj stari, in so nas 3 čefurji toliko razfukali, stari, da nismo prišli sploh dan. Da si predstavljaš? Totalna katastrofa. Jelinčič so pa nas zadimkan čez avto, razumeš, hlačke dol, moga. In je fun zameril. Socialni demokrati so v Ljubljani predstavili 32 svojih kandidat za letošnje državnozborske volitve. Andreja Richter je pojasnila, kaj je njihova prednost. Ženske znamo stati trdno na tleh, ne takole piskajoče kakor ta mikrofon, in tisto, kar obljubimo, tudi storimo. Če ženska reče da pred oltarjem, resno premisli, ko to tudi reče. In če reče kdaj ne, se ne moški vpraša, zakaj to storila. Tiš, kako me je zmanjkati. Gremo? Ja. Malo počak, da pojemno. Nimamo cajta. Ne moreš pa v njesti govoriti, ki se me pa še razume. Iz studija nas meča. Bi ga. Da. Nekaj kosta imam največ. Danes Nadiča Bebler pa je razkrila, da se tudi socialni demokrati s tednič priproščami obračajo na Boga. Danes sem bila v Kranju, kjer bom kandidirala, in en gospod, naš simpatizer, je rekel, ne bom veliko napletal, ampak tele, ki so zdaj na oblasti, je treba prekucniti. Rekla sem, Bog vas usliši. Soočene 30 predsednic strank Gregorja Golobiča, Janeza Janše, Katarine Kresaj
na listi odpadlo. Gregor Golobič je pojasnil, zakaj se ni udeležil včerajšnjega soočenja. Poglejte, jaz ne želim sodelovati na šahovnici predsednika SDS v vlogi kmeta, ki ga bo on razpostavljal po njej. Inscenacija njegove, bom rekel, fantazme o tem, da lahko, da je gora, ki jo naskakujejo trije nemočni plezalci, pa rekel, ni predvidena v mojem videnju volilne kampanje in tiste vsebine, za katero v njej gre. Ne, Golobič je bilo tudi drugač kot Jelinčič. Golobiča smo šli enkrat v Disco Favie. In za nas premukati ne samo džefuri, ampak tudi skinheadi, heavy metalci in šminkari. Jaz sem bolj tako izpisal, sem zelo pogledal. Golobiča sta pa dobila v eno sobo Peter Lovšin in Igor Vidmar. Potem je prišel še Ervin Hladnik Mihačič. Jaz ne vem, kaj so z njim počeli, ampak ni vesela zgodba, ker je šel manj čisto spremenjen. Ajde šport. Ajde Laško, zdaj. Laško, po to laži, žalost. Kako paše. Kako to paše. Kako to paše, stari pizaj, per, ne. Ampak res, ne znam za reklamo. Resno, ne znam za reklamo, res je dober per. Pizaj me, tabeli so mi popustili. Šmon! Sebaj daje z olimpijskih iger v Pekingu Vasiliš Boga je povedal, zakaj so lahko po olimpijski sprejemi tudi koristni. Jaz na vsakem sprejemu, še posebej za mene velja, probam nekako priti kontakt s kakšnimi sponzorji in ostalimi, tako da si nekako probam začrtati pot do naslednjih olimpijskih iger in če bojo ti pregovori šli po, kako bi morali videti, kako imamo mi neke želje, sponzorske želje, potem bo moja športna pot se nadaljevala. Tu na dneva, Alen, ne ga se piše. Informacijska služba Združenih narodov na Dunaju Unis Viena in Društvo za Združene narode za Slovenijo od 25. avgusta do 14. septembra organizirata kampanjo Daj mi mir. V njenem sklopu bo lahko vsak posameznik posredoval svoje sporočilo o miru Društvu za ZN za Slovenijo, ki ga bo le to posredovalo Generalni skupščini Združenih narodov. Slogan kampanje Daj mi mir nekoliko karikirano, a jasno izraža željo po prenehanju vseh vrst spopadov. Kliče k odpravi ovir, ki omejujejo harmonijo bivanja ljudi in vse sodelujoče v procesu ustvarjanja miru poziva k še večjim prizadevanjem zanj. Za mir namreč niso odgovorne samo posamezne vlade, ampak tudi vsak izmed nas. Cilja kampanje sta ozaveščanje slovenske javnosti o obstoju Dneva miru 21. september in zbiranje čim večjega števila sporočil. Kampanjo so sprožili Združeni narodi, v njej pa sodelujejo vsi uradi ZN in raznovrstne organizacije na nacionalnih ravneh. Večino dejavnosti v okviru slovenske kampanje je organizirala informacijska služba ZN na Dunaju o pomoči Društva za Združene narode za Slovenijo. Pri nas se bo kampanja uradno začela 25. avgusta 2008, končala pa teden dni pred Mednarodnim dnevom miru. Več informacij v slednjem najdete na spletni strani slovenske kampanje ob Mednarodnem dnevu miru ali na uradni spletni strani Unisa. Organizatorji upajo, da bo kampanja dosegla čim več ljudi in da bodo najbolj tehtna sporočila, ki bodo posredovana tudi Generalni skupščini, pripomogla k izboljšanju trenutnih razmer. Vse, ki želijo svoje sporočila ali predloge o miru predstaviti širši skupnosti svetovnih voditeljev, pozivajo, da svoj prispevek oddajo od 25. avgusta do 14. septembra 2008 preko elektronskega naslova danmiru@unviena.org, spletnega obrazca na naši uradni spletni strani Mednarodni dan miru ali na naslovu Društva za Združene narode za Slovenijo, Cankarjeva 1, Ljubljana. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. V Mariboru so na povabilo Mladinskega kulturnega centra vsi noči zaigrali The Ethnics Ensemble for Music. Še vreme? Zaenkrat je še v redu, nekaj mogoče bo še neč, tako da morate se dokler se da, pa pazi na bolcaje. Iz Ljubljanskega studia 136, to so Martina Vezdi.